Trbovlje, Hrastnik, Zagorje ob Savi. To so zasavske občine, ki so odvisne od splošne bolnišnice Trbovlje. A ta se, tako kot ostale bolnišnice v državi, spopada s hudo kadrovsko krizo. Zaradi pomankanja zdravnikov so bili prisiljeni zapreti dva oddelka. Seveda soočam se s kadrovsko stisko, tako kot mislim, da kompletno zdravstvo v Sloveniji, ampak tako kot smo padli v avgustu na noge, tako smo se tudi pobrali, pediatrija lepo deluje, mislim, da bo tudi v prihodnje, ne rečem, da ne bo še kdaj kakšna težava, ampak zagotavljam, da bo oddelek obstal, skrati tudi porodništvo in so ljudje za Zasavja lahko čisto pomirjeni, da se na tem nivoju ne bo dogajalo nič hujšega. Po začasnem tedenskem zaprtju pediatričnega in porodnega oddelka v splošni bolnišnici Trbovlje so se ogorčeni zasavski župani odzvali, ker niso bili obveščeni o odločitvi. Zahtevali so jasen odgovor o prihodnosti bolnišnice. Zagotovljeno nam je bilo, da ni nobenega strahu, da bolnica ne bi obstala in mi trenutno smo v tej poziciji, da mu moramo verjeti. A kako naj verjamejo zdravstvenemu resorju? Če pa vede direktorja bolnišnice Podgoršek priznava, da razmere v tej zdravstveni ustanovi ob njegovem prevzemu niso bile najboljše. Bolnišnica ima trenutno kar 2,5 milijona evrov izgube. Na letnem nivoju je to med 3 in 3,5 milijona evrov, ker bo v zadnjem obdobju je manj dopustu in pač večja realizacija. Zelo slabo je pa tudi likvidnostno stanje, ker plačujemo v bistvu trenutno račune srede aprila, ne, in bo tu potrebno kmalu sprejeti kakšne ukrepe, da se stanje izboljša. Medtem državni sekretar na ministrstvu za zdravje Denis Kordež miri, da dejavnost bolnišnice ni ogrožena. Nobene intence po zapiranju bolnišnice Trbovlje ni bilo, je ni in je tudi v prihodnosti se ne planira. In to kljub temu, da je bolnišnica trenutno kadrovsko podhranjena. Seveda do takšnih kadrovskih lukenj ne pride čez noč. Razlogov za takšno stanje je več, vse pa vodijo nazaj Golobovi vladi. Jaz si želim, pa tudi boril se bom za to, da v letu dni pridemo z izgubo na nulo. Seveda je pa pot dolga oziroma naporna, ni odvisna samo niti od mene, niti ne samo od bolnišnice. Odvisna je predvsem od vrha, torej od zdravstvene ministrice in predsednika vlade, ki je državljanom dal obljubo, da bo zdravstvo prva prioriteta njegove vlade. A kot kaže, je ravno nasprotno. Golobova vlada je v neprestani vojni z zdravstvom, zdravnikov primankuje, odhajajo v tujino, ker so plačeni po lestvici, ki je bila narejena za uradnike v javni upravi, čeprav so svetovno iskani strokovnjaki.